V preteklem letu so bili na hipodromu v Kamnici prenovljeni jahališče, hlev za šolske konje in garderobe. Tik pred zdajci, prva tekma naj bi bila že čez dober teden, so pričeli prenavljati tudi dirkalno stezo. Za večji poseg je pa seveda en manjši problem, ker je pač uredba o tem vodovarstvenem območju. Mi seveda bi želeli skupaj z mestno občino spremeniti v toliko, da bi dejansko na tej strani, kjer zdaj stojimo, bila vsa infrastruktura in na sprotni strani, kjer je bila včasih tribuna, ki smo jo zaradi nevarnosti morali podreti, in da ne bi bilo na nasprotni strani nič. Tako bi tudi to vodno zaščitno območje bilo definitivno bolj varno, kot je sedaj. Uporabniki hipodroma so prepričani, da so objekti prenavljajo prepočasi. Poudarjajo, da sta nujni izgradnja tribune za gledalce in so niškega stolpa. Prav tako po prenovi kličejo dotrajani hlevi. Osrednji, najbolj nujen projekt pa je pokrita jahalnica, ki bi klubom omogočila delovanje čez vse leto. Načrti so vsi, projekti so vsi dokončani, zdaj bomo začeli z pridobivanjem dovolenj za to dirko. Normalno bomo pač morali neke stvari improvizirati, ampak drugače zadeve so narejene, tudi delno projekti sanacije, ne sicer vsi, ker je ravno odvisno od te uredbe. Knez je za počasno prenovo hipodroma okrivil finančno krizo. Doslej je bilo v infrastrukturo vloženih 80 tisoč evrov. Za prenovo vseh objektov naj bi bilo potrebnih še dodatnih 300 tisoč evrov. Finančno pomoč je v zameno za upravljanje že pred letom dni ponudilo kasaško društvo Piramida, vendar do dogovora z občino ni prišlo. In seveda zdaj je mestna občina na potezi, da naredi kako drugače, ampak v tem trenutku, tako kot zdaj, ta simbioza med nami upravljalci, med lastnikom mestno občino in med uporabniki vse klubi, dobro se deluje in mislim, da smo na dobri poti, da lahko tudi na ta način hipodromo vrnemo podobo in pa vsebino, ki jo je imel pred leti. Po ocenah Kneza bo zgolj za pridobitev gradbenih dovoljenj treba počakati še najmanj leto dni. Slabe razmere na hipodromu bodo tako vsem gledalcem, ki bodo obiskali kasaške dirke, očitno na ogled še kar nekaj časa.